Cantaj nini, tako imaš ti morbi, bojo došla leta, ti bomo mi pasal, ti bomo mi pasal. Cantaj nini, tako imaš ti morbi, ti bojo došla leta, ti bomo mi pasal, ti cantaj. Cantaj nini, tako imaš ti morbi, ti bojo došla leta, ti bomo mi pasal, ti bomo mi pasal. Cantaj nini, tako imaš ti morbi, ti bojo došla leta, ti bomo mi pasal, ti bomo mi pasal. Ti bojo došla leta, ti bomo mi pasal, ti bomo mi pasal. Daj zaboj nini nam. Spoštovani, kot je najbolj prav za pevski koncert, nas je najprej pozdravila pesem. Zdaj pa dovolite, da to stori še beseda. Torej, lepo pozdravljeni na letnem koncertu mešanega pevskega zbora Ludvika Viternika Stronska reka. Pozdravljam vas v imenu vseh pevk in pevcev, ter posebej v imenu pevovodkinje gospe Tatjane Drabiševskaja. Moj pozdrav velja vsem vam, ki ste si ta večer vzeli čas za zborovsko pesem in prišli sem v mladinski dom. Pozdrav velja tudi predstavnikom krajevne skupnosti. Verjamem, da bomo vsi skupaj preživeli lep večer. Nocojšnji koncert bo tridelen. Najprej se bo s 6 pesmimi predstavil domač zbor. Nato bomo dali prostor gostjam, ansamblu Ekstra Kvintet pod vodstvom Monike Osojnik. Sledil pa bo še zadnji del. Med pesmimi bomo seveda tudi katero rekli. Besedilo je napisala Helena Merkač, napovedovala pa bom Ema Šuler. Zboru ni treba veliko govoriti, vse ga poznamo, pa vendarle. Letos bo dopolnil 29 let. S takšno številko se ne more pohvaliti vsak tako majhen kraj, kot je Stronska reka. Je pa seveda res, da v pevski zbor pomembno prispevajo svoj delež pevci, ki niso odstot, jih pa na ta kraj vežejo sorodstvene ali prijateljske vezi.
ali pa jih je preprosto v zbor pripeljalo veselje do petja. Želimo, da bi tudi v prihodnje zbor obstajal s trdnim jedrom, tudi z zavzetim predsednikom gospodom Petrom Merkačem, odlično, srčno pevovodkinjo gospod Tatjano in dobrimi pevci. Verjamem, da vam gredo današnje pesmi lepo v uho, ker pa vas večina razume tudi besedila, se je še toliko lažje uživeti občutenja in sporočila teh blagoglasnih in otožnih pesmi. Dokler smo bili Slovenci v Jugoslaviji, smo lahko rekli, da so te pesmi naše in prav zato jih nekoliko starejši tudi znajo. Ampak dejansko so to za nas pesmi v tujem jeziku. In res, raziskave kažejo, da mladi danes vse manj znamo in razumemo srbo-hrvaščino. Če sta se včasih Slovenec in Hrvatica vse zmenila v tem jeziku, se menda danes lahko zmenita samo še v angleščini. Pa čeprav sta slovenščina in srbo-hrvaščina sorodna južnoslovanska jezika, so lahko z mnogimi podobnimi besedami. A pazite, te podobne besede so lahko tudi navadne. Saj se spomnite tiste, ko Hrvatica reče Slovencu, da je trudna. On misli revica, utrujena je. Ona pa mu seveda sporoča, da je noseča. No, pa prisluhnimo pesmi, ki govori o nadaljevanju te trudnoče. Majko. Besedo majka, torej mati, imamo Slovenci tudi v svojem besednjaku. In sicer v vzkliku majka mila, ki ga izrečemo za dregi ali jezi. Namesto je bela cesta ali mater, na primer. Majko in moški mešanega pevskega zbora s pevovodkinjo Tatjano. Spušta se noć i pada snijeg, a moj se vapaj gubi niz brijeg. Pusta mi kuća osta, u njoj mi vatra ne gori. Zato me duša boli, moj vapaj čut. Majko, zar vatre više nema? Majko, zar tebe više nema? Majko, otvori vrata čedu svom. Majko, ja vraćam se domu svom. Pusta mi kuća osta, u njoj mi vatra ne gori. Zato me srce boli, moj vapaj čuj. Majko, zar vatre više nema? Majko, zar tebe više nema? Majko, otvori vrata čedu svom. Majko, ja vraćam se domu svom. Majko, otvori vrata čedu svom. Majko, ja vraćam se domu svom. Prav gotovo poznate slovenski film Babica gre na jug. In tudi današnja pesem našega domačega pevskega zbora je južno obarvana. Pevci nam jo prinašajo iz krajev, kamor poletavajo lastovke, iz toplih obmorskih krajev naše slovenske Istre in hrvaške Dalmacije. Prinašajo nam tako imenovane klapske pesmi, ki predstavljajo tradicionalno obliko hrvaške vokalne glasbe in je od leta 2012 na UNESCO-vem seznamu kulturne dediščine Evrope. Prisluhnimo eni manj znanih
pesmi dalmatinskih klap Maja Jube, spet samo moškim glasovom. Pri dalmatinskih pesmih gre za večglasno petje brez spremljave inštrumentov, ki ga začne najvišji glas, nato pa se pridružijo še drugi pevci, lahko samo prijatelji. Najbolj so to pesem poživeli festivali že davnega leta 1967 v Omišu. Tudi pri Slovencih, tudi Korošcih je ta pesem zelo priljubljena. Tudi pri našem zboru, ki se je odločil letni koncert posvetiti prav tej pesmi. Greva punca v južne kraje, poje Pero Lovšin. Jaz pa vas vabim, gremo s pesmijo našega zbora v južne kraje in prisluhnimo zelo znani za mnoge eni najlepših dalmatinskih pesmi Ribar plete. Naj vas ponese v spomine vaših dopustov na morju ali pa v načrte za vaš letošnji poletni oddih. Pa spet samo moški del zbora. O moru.
Ti si čežnja srca moga, ti si moje blago. Biseru zemlji, rodnog mi kraja, lipota tvoja me opaja. Biseru zemlji, rodnog mi kraja, lipota tvoja me opaja. Zdaj pa iz Dalmacije domov. A kot rečejo, povsod je lepo, najlepše je doma. Mislim, da bomo lahko to rekli tudi mi, ko bomo zdaj prisluhnili gostjam koncerta. En lep pozdrav želim v imenu Ekstra kvinteta. Danes smo tukaj z vami punce iz Koroške in Štajerske in zaigrale vam bomo 5 pesmi. Pa gremo kar s prvo, gremo na Pokljuko. Za svojega Luko pelje na Pokljuko, da s težavo cesto milje, žena ga pogobe pilje. Luka pri Sevniku, tam na Zatrdniku, že jo hudo je začutil, a priljuba je Andraž. Zašla brez Luke, je zvečer z Pokljuke, govja gira je obilna, Luko zila je gostilna. Gremo na Pokljuko, iskat našega Luko, že jo hudo je začutil, spimo z njim še nekaj daš.
za tebe ga bom nabrala, ta drobni šopek jesenskih rož. Ti v pismu ga bom poslala, jeseni lanske se spomnil boš. Ko gori za vaškim gozdom, sva se ljubila in gostje bili. Moj dragi, kako te čakam, pridi čim prej, da boš me ubil. Nabrala bom šopek cvitja, bom šopek cvitja jesenskega. Tam gori za vaškim gozdom, jesen nasula je nam zlata. Jesen nasula je nam zlata. Jesen nasula je nam zlata. Skozi noč nežno me poljubi, čez vas ne primi, tesno od meni, da si ne se le znamadu. Čez gorodja pozapodarno, ta melodija te spominja na vsa polletja, ki sva jih preplesala nekoč. Zapišano, svet razigrano, saj leta nama se prav nič danes ne poznajo. Čez vas ne primi, tesno od meni,
še pesem ostane in vre iz nas srca. Ni ga prijatelja boljšega zame, tolažbe lepše ne najdem, kot da zapomnim si. Se iz domačih vod vrnimo spet v Dalmatinske in gremo zelo na jug, v kraj Vela Luka. Vse tudi za hrvaške kraje, ne le pesmi, velja, da jih Slovenci zelo dobro poznamo. Vse veste, da bi menda hrvaški turizem, oprostite izrazu, crknil brez Slovencev. Skoraj si upam trditi, da ste vsi, ki ste danes zbrani tukaj, že kdaj bili v kakšnem hrvaškem letovišču. Kaj ne da? Mnogi gotovo žive v Veli Luki. Če bi spet prosto po Prešernu, kot radi rečemo, prevedli ime tega kraja, bi lahko poskusili. Vela, uvela, luk, luka je čebula, torej dve uveli čebuli. Joj, ne po takšni sveti preprostočini vas vidim misliti. Vela Luka je veliko pristanišče, pa se vprašajmo še, na katerem otoku ga najdemo. Boste rekli, kjerkoli? Ne. Gre za eno na natančno določenem otoku. Na katerem vas vprašam in takoj sama odgovorim. Na otoku Korčula, pa si ta kraj, ki ga je v svet unesla prav pesem o njem, zamislimo in prisluhnimo pesmi. Za
pa verjamem, da ga zna vsaj polovica od vas, zbranih tukaj v Mladinskem domu, streti. Da te mogu pismom zvati. Če začnemo od zadaj, zvati, pozvati, pomeni poklicati. V redu. Da te mogu bi bilo slovensko, da bi te lahko. Da te mogu in zvati imamo, zdaj pa nam ostane samo še beseda s pismom. Nič lažjega. S pismom, beseda, kot jo imamo tudi mi, skovarite, če hočete. Jok, brate, odpade, če se sama izrazim po hrvaško. S pismom pomeni s pesmijo, v tako imenovanem ikavskem narečju. Torej, da te mogu pismom zvati. Si bila karosa na cviču, sa usana bila i ljubavi sriču. A ja bi tila pismom ti priči. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva život cili, da se barem opet vrati, vrijeme kad smo sretni bili. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva, ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Ne vraćaš se više u pisme i riči i nema te sa mnom u nijednoj priči. A ja bi tila pismom ti priči. Još ljubavi ima. Kao ulja u svići, da te mogu pismom zvati, ja bi piva život cili, da se barem opet vrati, vrijeme kad smo sretni bili. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva, ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva, ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Molitva za tebe je pesem, ki bomo prisluhnili kot naslednji. Naj vam takoj na začetku povem, da molitva ni molitev, pač pa prošnja, da se vam ne bo godilo kot oni Slovenki pred leti na morju, ko je nadvse simpatičen Dalmatinec kar naprej govoril:
Molim te, daj mi to pa to. Res ni bilo jasno, čemu je treba ob tako lepih uricah, ki sta jih preživljala skupaj, toliko prositi. Ne samo, da je bila ta Slovenka uborna pri znanju tujih jezikov, očitno se je slabo spoznala tudi na radosti življenja. Tebe opet zove more, srce sluti rasana, kad suza žica duboka ti brod, u prostranstvu nemira, sada zove zajedno moja strepnja, teku dani prema tebi, kao žena zadrhti, kad vjetar odmigne neba, u prostranstvu nemira, sada zove zajedno moja strepnja, Srečajmo se z naslednjo pesmijo in naslednjim prevodom. Ruža crvena. Zagonetno, kaj ne? Besedo crvena vsaj moški del občinstva pozna zaradi nogometnega kluba Crvena zvezda in tovarne avtomobilov Crvena zastava. Seveda, crvena je rdeča, torej je ruža crvena po naše rdeča roža. Pa ni. Ruža je vrtnica, sicer ji tudi v slovenščini ljudsko rečemo roža, roža gartreža. A vendarle. Slišali bomo pesem Rdeča vrtnica, pa prisluhnimo. Ružo moja crvena, neubrana ljubavi,
Recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Prošla je već godina, neubrana ljubavi, još si bol jedina, uspomena mladosti. Recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže Dajem besedo gospodu Petru Merkaču. Tako, dobro večer še z moje strani. Draga publika, prosim. Draga publika, ker je pred nami toplo poletje, smo vam Viterniki želeli podariti nekaj dalmatinskih ritmov. Če si boste kateri izmed pesmi na morju zapeli sami, potem je bil naš namen dosežen. Upam, da ste uživali. Na tem mestu bi se rad zahvalil vsem, s katerimi smo skupaj letos prepevali in bomo še naprej, in ki so pomagali pri organizaciji koncerta. Sva najprej našemu zboru. Hvala, da ste hodili pridno na vaje, tudi ko je bilo 2-krat na teden, ali pa smo pač mogli malo bolj stisniti. Hvala, res se vam zahvaljujem, da ste bili prisotni na vajah. Pozdravljam tudi novega pevca, Mirkota. Lepo, da si se odločil, sem zelo vesel tega. Sva Sredja, Tatjana, res tega, dik ne bi mogli. Hvala, da si vas tola v nas in nas to nekaj naučila. Rudi, prosim, če priješ, ti kaj, da se vam tebi tudi zahvaliti. To je starosta našega pevskega zbora, Rudi, vedno pomaga pri organizaciji, pri vsem. Hvala tebi. Tako, rad bi se tudi zahvalil javnemu skladu za kulturne dejavnosti v okviru občine Ravne na Koroškem, ki nam seveda finančno vsako leto pomaga. Brez tega finančnega prispevka pač tudi ne bi mogli sami vse to organizirati. Za današnji koncert pri izvedbi pa se seveda zahvaljujem gospodični mladi Emi, ki je tako lepo povezovala.
Lenka, ki je napisala vezni tekst, pa mislim, da sem jo prej nekje videl. Pridi, Lenka. No. Ja, seveda tudi našim gostom, ekstra kvintetovcem, kvintetkam, sicer ne vem, kam so se skrile, zdaj punce pridite, no. Hvala, da ste nam pripravljali lepo glasbo, no. Lepa stilče, ki sedimo zelo všeč. Takole, še ne nazadnje bi se rad zahvalil tudi Francijo, ker je zrihtal napis, pa Primožu, ker je uredil to ozvočenje, pa seveda Toniju Rašešniku, ki je nam dal za mošt, pa mislim, da boste lahko probali polno. Ne nazadnje pa svoja zahvala gre našemu medijskemu sponzorju KTV Ravne na Koroškem, ki so se prijazno odzvali našemu vabilu in nas prišli posnet, da bomo lahko tudi koncert še si kdaj zavrteli. No. Hvala tudi vami, da ste prišli. Rad bi vam zaželil, zdaj ko prihaja poletje, mirno, toplo poletje, ne bo tek deževno, kot je danes, pa da bi se še pač radi vračali na naše koncerte. Hvala lepa. Počasi zaključujemo nocojšnji koncert. Upam, da vas prevodi iz hrvaščine v slovenščino nismo preveč obremenjali, da so bile vseeno v spredju pesmi, za katere verjamemo, po aplauzu sedeč, da so vas navdušile. Predvsem pa pripravile na dopust in počitnice, ki so že pred vrati. No, pa če bo se na morju še kje slučajno enkrat slišali prve 3 pesmi, ki jih nismo prevedli, Kantaj, kantaj, ki je bila prva, ne pomeni tovci, udarjaj s kantami, pač pa poj, poj. Saj veste, kako poet Tanja Žagar, zame za kantaj lepi Istrijan. Kantare, pojte, pojmo torej, naj se vam poje celo letošnje poletje. Hvala za obisk in lahko noč. Ti si stari prijatelju, sidi kraj mene. Vidja sam ljubav tvoju, nočas bez tebe. Ne govori ništa na nju, ja još volim je. Ne diraj mi ljubav moju, ne mogu bez nje. Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju ljubav. Previše je suza bilo u životu mom. Na primera ne liči, ne mirim se sa njim. Znam da samo ona može moju sreću vratiti. Imao sam ja ljubav
Još i danas teško mi je kada sitim se. Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju bol, previše je suza bila u životu mom, da mi ne naveliči, ne mirim se za njim. Znam da samo ona može moju sreću vratiti. Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju bol, previše je suza bila u životu mom, da brine naveliči, ne mirim se sa tim. Znam da samo